Evo tukaj danes še en video v smislu pomoči pri vzgajanju robid. Tukaj vidimo, že imamo mlade poganke, ki pa so v trenutni nevarnosti, da jih obgrizejo srne oziroma divjad. Ponavadi jih obgrizejo ravno tukaj na vrhu in je potem zelo težko oblikovati grm. Da bi to zaščitili, obstaja seveda več možnosti, ali ograja, ali kakšne koli druge. Nekateri uporabljajo zvočne možnosti in tako dalje. Jaz pa sem se odločil, da na vsak steber dam malo raztezne pene in v to peno vlijem malo arbina. Arbin je sredstvo proti odganjanju divjadi, ki ga priporočajo tudi lovci. Z svojim neprijetnim vonjem bi moral načeloma odgnati divjad. Uporabljal sem to opcijo že lani in se je pokazala za precej dobro. Seveda pa ne moremo zagotoviti 100% uspeha s tem, ampak se zelo dobro obnese in smo se odločili, da bomo nadaljevali z to prakso.